Dominik, najprej iskrene čestitke. Hvala lepa za čestitke. Glavni izziv je ekipa, s katero veš, da lahko dosegaš dobre rezultate. Kaj drugi del razlogov, zakaj ponovno predsedovanje, so pa izzivi, pri katerimi se je slovenski turizem znašel v tej novi realnosti. In kar vidim iz lastnega dela, da se Slovenijo da nadgraditi iz zdajšnje zelene v regenerativno ali pa še naprej turizem in da znotraj teh produktov je obvezno ali pa najpogostejši element sestavnih produktov so ljudje, se mi zdelo pomembno, da dam dodaten glas turističnim društvom in vsem prostovoljkam in prostovoljcem, ki stvarijo izjemne stvari, od čestilnih akcij, aktivnosti, dogodkov, doživeti, prireditev na terenu. In to je tisto, kar verjamem, da je lahko pomemben sestavni del tako želenega, butičnega, trajnostnega slovenskega turizma. V zadnjem času smo pri vseh strategijah razvoja slovenskega turizma kar pozabljali oziroma zanemarjali vlogo prostovoljskega turizma. Zdaj v času korone se je pa pokazali, da smo Slovenci ne samo tisti, ki res skrbimo za svoje kraje, ampak tudi tisti, ki obiskujemo svoje domače kraje. Tukaj najbrž turistična zveza želi, da bi država mogoče bolj cenila naše delo. No, vedno mora začeti pri sebi. Tako Slovenci že po naravi smo turistični prostovoljci še posebej skromni in se nikoli ne znamo pohvaliti. Samo tisti del, ki se je pohvalil in ki se piše prostovoljne ure, kot smo danes na skupščini lahko videli, teh je skoraj 200 tisoč, v vrednosti več kot 2 milijona. Kaj še reči, bi vsa društva to povedala za začetek? Seveda je pa naslednji korak pa je, da je treba vsem tem aktivnosti društev dati glas in povedati, kaj počnemo in tudi biti zraven, tudi takrat, ko se pišejo dokumenti in strategije. Namreč v stroki se hitro lahko pozabi, kaj se dogaja na terenu. Se veste, iz pisarn do terena je včasih dolga pot. No in to je še eno od poslanstva nove ekipe, ki želi dati glas točno tem prostovoljcem in prostovoljkam. Se pa pred turistično zvezo, tako kot pred vsemi prostovoljskimi organizacijami, postavlja kar izjemno težka naloga, kako privabiti mlade. Ne, tukaj jaz upam, da najbrž turistična zveza s temi svojimi akcijami, s katerimi nagovarja mlade, se pravi Zlato kuhovnico, Turizmu pomaga lastna glava, ima že nekatere nove prijeme, ki jih je potrebno najbrž kar precej nadgraditi, da bi še več mladih angažirali. Če pogledamo dve glavne poslanstve, eno je vzgajati ljudi, živeti z turizmom in za turizem, drugo pa je vzgajati mlade, biti del turizma, je Turistična zveza Slovenije organizacija, ki ima najdaljšo tradicijo na tem področju in trenutno verjetno tudi najbolj aktivna in najbližje mladim. Seveda se trendi spreminjajo, ampak mislim, da Turistična zveza je na dobri poti, dobro se odzivamo na trende, ki so med mladimi, ampak mladi, kar je pa dobro, čedalje več si želijo ne samo digitalnega, ampak tudi živega stika. No, ravno to pa ponuja prostovoljstvo in delovanje v turističnih društvih in naš glavni izziv pa je, kako to spromovirati. Celostno ima pa država kot institucija izziv in sicer kako prostovoljstvo postaviti nazaj kot vrednoto. Mogoče na koncu še ena taka motivacijski stavek za vse naše gledalce, za vse prostovoljce, ki gledajo te oddaje. Najprej hvala vam, da dajete svoj čas, dragoceni čas za prostovoljne aktivnosti, v katerimkoli društvu ste. Če ste pa v turističnem društvu, pa seveda še dodatno najlepša hvala v imenu mene kot novega predsednika Turistične zveze. Kaj si pa želim? Da se družimo, da si imamo lepo, da v tem uživate in da udejanjamo našo že skoraj 120 let filozofijo in slogan Turizem smo ljudje. Mi skupaj. Ja.